Ker v moderni galeriji verjamemo, da je pač umetnost pripada vsem, to se pravi, da imamo vsi pravico, ne samo državljani Slovenije, pa meščani Ljubljane, pravico, da stopimo v muzej, da imamo možnost doživeti njegove vsebine. Jih v poletnem času nekako skušamo približati ljudem tudi z brezplačnimi vodstvi in pa z delavnicami, ena od teh je tukaj le zdaj za nami. In sicer gre za tako imenovane poletne četrtke, ki vključujejo vodeni ogled po razstavi. Delavnica je pa tokrat na temo oblikovanja z glino. In sicer zakaj? Zato, ker seveda imamo v moderni galeriji veliko kipov, imamo veliko tridimenzionalnih umetniških del, predvsem pa tudi zato, ker je glina mogoče tist najbolj privlačen material, v katerem se recimo lahko ne samo otroci, ampak tudi njihovi starši, babice, dedki, prijatelji lahko na najbolj avtentičen način izrazijo, ker ga občutijo, ker lahko nekako s pomočjo gline doživijo obliko, ki so jo videli, jo nekako lahko potem prevedejo ali pa spremenijo v neko obliko, tridimenzionalno obliko.